tudi glede poslovnega gasilske službe tega. Torej, eno zelo resnih vprašanj je bilo tudi to izpostavljeno, tako da tudi tukaj pričakujemo hitro dinamiko. Hvala lepa. Dobar dan. Predsednica vlade bo podala kratko izjavo po sestanku z vsemi odgovornimi ljudmi v državi v zvezi z naravno katastrofo, ki je prizadela Slovenijo. Ja, lep pozdrav. Tako je, odločila sem se, da danes kličem operativni sestanek, kjer so nas kompetentni ljudje za posamezna področja seznanili, kakšno je stanje, kaj je do sedaj bilo narejeno, dogovorili smo se pa tudi, kako naprej. In na ta sestanek sem poleg ljudi, ki operativno sodelujejo v sami sanaciji nesreče, povabila tudi predsednika državnega zbora in predsednika republike z enim samim namenom, to je, da ste iz prve roke seznanjena, kako tečejo stvari. Skupaj je bilo na terenu do danes 48 tisoč ljudi. Od tega največ gasilcev, 10 tisoč zaposlenih v elektropodjetjih, 3 tisoč vojakov in mislim, da okoli 2 tisoč tudi drugih prostovoljcev. 5 do 6 tisoč ljudi je na terenu tudi danes. Imamo 2 poškodovana vojaka, 17 poškodovanih gasilcev in na veliko žalost, na mojo veliko žalost tudi eno smrtno žrtev. Od danes naprej delajo vse šole in vrtci, nekaj podružničnih šol še ima težave, ampak bodo učenci imeli pouk v matičnih šolah. 10 tisoč ljudi približno je v tem trenutku še vedno brez elektrike. Zagotovljeno nam je bilo, da naj bi v parih dneh se ta številka bistveno zmanjšala. Želim pa tukaj še enkrat poudariti, da bo celovita obnova električnega omrežja trajala več mesecev, zato, da bo tako, kot je bilo pred nesrečo, bomo potrebovali po naši oceni pravzaprav celotno letošnje leto. Minister Židan nas je na kratko seznanil z stanjem v naših gozdovih. Še vedno je ogromno gozdnih cest neprevoznih, pravzaprav se pa čisto dejanske škode v gozdovih še ne da ocenjevati zaradi nevarnosti, ki še vedno preti na tiste, ki bi v gozdove stopali. Ocenjevanje škode po tej naravni nesreči se je že začelo. Minister Jakič je povedal, da bi prvi sklepi lahko bili izdani že ta teden. Sem pa danes tudi sama še enkrat apelirala tudi na te, ki bodo ocenjevali škodo. Najprej je potrebno poskrbeti za varnost. Skratka, tam, kjer so stvari nevarne, bo tudi ocenjevanje škode moralo še nekaj časa počakati. Vse prisotne sem seznanila, da bo vlada ustanovila operativno delovno skupino, ki jo bo vodil minister Omrzel in naloga te delovne skupine bo, da v najkrajšem možnem času ugotovi, katere so potrebne spremembe zakonodaje, zato da bo sanacija lahko tekla čim hitreje. Ena takšna stvar je potreba po interventnem zakonu, druga danes izpostavljena je zakon o javnih naročilih. Skratka, vse to bo ta operativna delovna skupina naredila v najkrajšem možnem času. Minister Čufar nas je seznanil, da je v bistvu že v četrtek potekal sestanek za Evropsko investicijsko banko, kjer so pregledali možnosti financiranja oziroma cenejšega kreditiranja te sanacije, škode, ki je nastala v tej naravni nesreči. Prav tako ta četrtek po seji vlade bo zelo delovn sestanek z več predstavniki Evropske investicijske banke, ki so na nek način odgovorni za posamezna področja, da bi se lahko zelo natančno in zelo hitro dogovorili, kakšne so možnosti za financiranje oziroma cenejše kreditiranje.
In mogoče še zadnja stvar, danes večer bo na Ministrstvu za kmetijstvo že potekal delovni sestanek, na katerem se bodo ukvarjali praktično vsi deležniki, ki so potrebni za to, kako les, ki ga je v teh trenutkih nažalost ogromno na voljo, kako zagotoviti, da bo ta les ostal doma in da ga ne bomo poceni ali pa prepoceni prodajali v tujino. Kot rečeno, ta sestanek bo danes zvečer. Mogoče na koncu samo še enkrat, seveda, absolutno je treba tudi pri nabavi materijala, bom rekla, teh elektropodjetij upoštevati zakon o javnih naročilih, vendar nekaj manevrskega prostora je tudi znotraj zakona o javnih naročilih, tako da jaz bi apelirala na vsa elektropodjetja, da v najkrajšem možnem času vzpostavijo električno omrežje za vse, čeprav je res, da so do zdaj delali dneve in noči in bom rekla iz skoraj 150 tisoč ljudi, ki so bili brez elektrike, tako kot sem že rekla, jih je danes še približno 10 tisoč. In na koncu mi še enkrat dovolite zahvalo vsem, ki so do danes res požrtvovalno dneve in noči delali za to, da je Slovenija danes v takšnem stanju, kot je. Kot rečeno, eno ali dve vprašanje v zvezi z današnjim sestankom. Če je Zoran Potič za Delo. Zoran Potič za Delo, imate že približno oceno, kolikšna škoda je nastala zaradi te naravne ujme se da, podatnikov? Ne, nimamo še te ocene, vse, kar bi govorili, bi bilo res zelo približno. Tako kot sem povedala, ocenjevanje škode se je začelo in prvi sklepi ne bi bili izdani v tem tednu. Glede na, bom rekla, široko območje, ki ga je nesreča prizadela, in glede na to, da vsa, bom rekla, vsi tereni še niso dostopni, bo pa verjetno to nam tudi vzelo nekaj časa. Gregor Donoš, TV Slovenija, dve vprašanje imam v bistvu, ampak jaz sem že skoraj gotovo, da v bistvu bomo lahko uporabili evropski mehanizem za... Jaz sem prepričana, glede na to, kar sem po terenu videla, da bo škoda tako velika ali pa tako visoka, da bomo lahko to uporabili. In drugo vprašanje, predsednik Pahor je bil med vikendom oziroma konc tedna nekoliko kritičen do aktivnosti vojske, skratka nekako je omenil, da bi lahko vojska prej in bolj množično šla na teren. Sta kakorkoli z gospodom Jakičem na današnjem sestanku se pogovorila o tem tudi v vašem? Hvala za vprašanje. Absolutno smo, bom rekla, odprli tudi to temo in ne samo to temo, ta operativna delovna skupina bo skušala ugotoviti, ali je v tem času te hitre ali pa najbolj nujne sanacije šlo karkoli narobe, ali je potrebna sprememba zakonodaje za to, da bi stvari lahko tekle bolje. Kar pa se tiče vojske, kljub temu, da je minister Jakič že velikokrat povedal, jaz mislim, da je prav, da tudi sama povem, slovenska vojska lahko gre na teren v teh pogojih takrat, ko jih upokliče civilna zaščita. Civilna zaščita pa po sedanji zakonodaji mora dobiti signal prošnjo od lokalnih skupnosti. V tem trenutku je postopek takšen. Verjetno bo pri takšnem obsegu naravne nesreče, kot je bil ta, potrebno v zakonu, bom rekla, stvari mogoče minimalno spremeniti. Ampak mislim, da tudi 3000 vojakov, kot jih je bilo na terenu, so svoje delo upravili več kot dobro, dobivajo iz terena same pohvale. Mogoče pa so zaradi odziva lokalne skupnosti res šli na teren nekoliko prepozno, ampak postopki so takšni in seveda se jih moramo držati. Pogledali pa bomo, kaj se da v nadaljevanju spremeniti, da bi te stvari tekle hitreje. Predsedniku smo povedali, da bomo šli v spremembo zakonodaje in jo absolutno v tem delu z njim, ki je, bom rekel, vrhovni poveljnik slovenske vojske, tudi uskladili. Hvala. Hvala lepa. Seveda, elektrogospodarstvo in pomoči elektrogospodarstvu. Gozdovi, kot veste, je 6400, več kot 6400 km neprehodne potiše teh gozdnih, od tega je 3000 takih, ki povezujejo vasi.
In seveda bo težko, še nekaj časa bo težko jeti. Mi bomo v zrak poslali tudi vse svoje pogodbene aeroklube, da to detaljno poslikamo, posnamemo in potem bomo videli, seveda, kakšna ta škoda je. Vemo pa že na teh cestah, da je približna škoda samo na cestah, v teh gozdnih poteh, zato da odpravimo to škodo, okoli 2 milijona je samo na tem segmentu. Območjih, ki so dostopna. Problem je v tem, da imamo veliko območij, ki so nedostopna in bo seveda to še nekaj časa trajalo. Sta se s predsednikom Pahorjem kakorkoli pogovorila glede tega, ne vem, ali nesporazuma, kot sem sam rekel, glede tega, da je vojska mora biti prepozno reagirala? No, vojska je odreagirala pravočasno s 1. februarjem. 1. februarja je bila izdana strani načelnika generalštaba povelje, da je vojska v pripravljenosti in je bila na razpolago civilni zaščiti in je tudi v resnici odreagirala temu primerno. Je pa seveda stvar njihovega angažmana strani civilne zaščite in pa izraženih potreb strani lokalne skupnosti. Tudi danes sem razumel predsednika, da seveda je potrebno, da bo potrebno, ko bo vsega tega konec, se usest in pogledati, ali obstaja potreba po spremembi sistemskih sprememb, potem kdaj ne bi in kako in v kakšnem obsegu ne bi bila aktivirana slovenska vojska. Samo še to, kakšne so zadnje informacije iz terena, ki je še najhujše? No, najhujše je še vedno Primorsko Pivško. Veste, da je v tem trenutku je 12 tisoč gospodinstv še brez električne energije, nekaj tazga. Problem seveda je tudi zagotavljanje električne energije, ker je v uporabi več kot 1100 agregatov, mislim, da je malo manj 1068 točno, da mednarodna pomoč še vedno prihaja z temi agregati in da je, zato pravim, da je prvenstveno potreba potem, da se sanira elektrogospodarstvo, ker ne glede na to, da ljudje imajo občutek, da elektrika je, ta prihaja iz agregatov in to ni sistemska rešitev, glede na to, da so nekateri agregati kurijo, te ta veliki kurijo, tudi 300 litrov nafte na uro. Ne? In si lahko zračunate, kakšni so stroški, ki obremenjuje tudi individualna gospodinstva, ki imajo svoje agregate, ki so sicer manj porabijo, ampak še vedno je to en strošek. In zato je prvenstveno, se mi zdi, treba rešiti predvsem elektrovode, zato da pridemo do tako imenovane normalne električne energije, ne pa te, ki jo zagotavljamo z agregati. Omor, samo še eno vprašanje, glede nepremičninskega zakona, ste karkoli o tem rekli, glede na ujmo, bo kakršnakoli sprememba tudi v sami indikciji? Ne, jaz mislim, da bo analiza in ta skupina delovna, ki bo ustanovljena, bo povedala, kjeri so tisti zakoni, za katere je treba poseg, oziroma bomo posegli v njih, zato da bomo seveda pomagali odpraviti posledice te ujme. Hvala. Okay, hvala.